Pozdrav in dobrodošli v oddaji Replika. Pozdrav izrekam tudi dr. Tomažu Roženu, županu občine Ravne na Koroškem, ki je tokratni gost. Lep pozdrav. Lep pozdrav tudi z moje strani. Vedno, ko se sprejema proračun, je pozornost občanu usmerjena na odhodkovno stroškovni del proračuna. Pa vendar je za čvrst in stabilen proračun ključna prihodkovna stran in stabilnost virov, ki napajajo proračun. Kateri so to sistemski viri, ključni viri, ki so, bi rekel, zelo pomembni za proračun? Ja, prihodki oziroma sistemski viri proračuna so seveda ključni za mene kot predlagatelja proračuna. Večinoma, bi rekel, se občani in tudi občinski svetniki v pretežni meri ukvarjajo z razporeditvijo odhodkov oziroma seveda z stroškovno platjo proračuna. Na prihodkovni strani pa smo na nek način odvisni od drugih, torej odvisni od razmer, v največji meri od države, kajti seveda sistemski vir financiranja občin je dohodnina oziroma priliv strani države. Po formuli, ki govori o, je v skladu z zakonom o financiranju občin, se najprej določi povprečnina, torej koliko evrov na prebivalca pripada posamični občini, potem se to stavi v posebno formulo s korekcijskimi faktorji in je pač izračun tako imenovane primerne porabe. Ta recimo za ilustracijo v občini Ravne znaša 6,5 milijona evrov, medtem ko je celoten proračun na odhodkovni strani težak 14 milijonov evrov. Torej, poleg tega osnovnega sistemskega vira, o katerem se tudi pravzaprav ne več bere v medijih, kjer se občine še zaenkrat pogajajo za državo, koliko jim bo pač za tekoče proračunsko leto odmerila te povprečnine, ki se zrcali potem v tem, bi rekel, proračunskem prilivu dohodnina. Drugi največji sistemski vir je nadomestilo za porabo stavbnega zemljišča, tako imenovan NUSZ, to je, bi naj bil bodoči davek na nepremičnine, tega se na ravnah nabere za 1,8 milijona evrov, potem pa so še drugi viri, kamor spadajo razni davki, razni dohodki. Pomemben vir je tudi lastno premoženje občine, kajti občina vsako leto na strani vira vključi določene najemnine, določene prodaje premoženja, temu rečemo kapitalski viri, torej koliko so občine kapitalsko močne in iz tistega kapitala nepremičnin ustvarjajo prihodkov. Potem pa tretja skupina, ker smo zopet na nek način odvisni od zunanjih virov, pa so transferni viri, tu govorimo pa predvsem o evropskih sredstvih, kjer ko se pojavi seveda javni razpis ali ko se na nivoju regije sklene dogovor za razvoj regije, se v občinski proračun vključijo tako imenovani transferni viri, viri od drugod. No, če bi tako povzela, bi rekla, da neki sistemski vir, ki je trajen, ki je stabilen, je tisti, ki je strani proračuna, pa bi rekel prispevek za stavbno zemljišče. Ostalo so pa viri, ki jih je treba na nek način še pridobiti. Ki so ali niso, tako, medtem ko ta dva vira sta najbolj stabilna in pravzaprav pomeni ta denar občanov, vezan torej na plače, računa se, koliko ima občina prebivalcev in njihove plače in pa potem še to stavbno zemljišče, ki ga plačujejo tako pravne, torej gospodarstvo osebe in pa so tudi občani. Občinski svet je občine Ravne na Koroškem je na zadnji seji z visoko podporo svetnikov sprejel proračun za leto 2019. Pojasnite našim gledalcem, kakšna je struktura proračuna v odnosu med tako imenovanimi družbenimi dejavnostmi in materialno-razvojnim delom ali materialnim delom. Ja, ta razmerja se vsako leto spostavijo na novo, tudi na področju družbenih dejavnosti so nekatere investicije. Pri družbenih dejavnosti je še ta značilnost, da je veliko zakonsko normiranih obveznosti občine, kot je na primer največji proračunski uporabnik na področju družbenih dejavnosti je vrtec, kajte v javnem vrtcu moramo zagotavljati del soda plač, kjer si financiranje vrtca, oskrbe predšolskih otrok delijo torej starši in občina. Na tej infrastrukturni ravni pa so na prvi, bi rekel, največji odstotek okoli 2 milijona evrov letos ceste, komunalno cestno gospodarstvo. Tako da to razmerje bi zdaj v odstotkih težko izrazil, vendar se vedno na novo vzpostavlja.
žal je bilo v preteklosti ali pa ne žal, odvisno seveda, kako se to meri, večina teh transfernih sredstev namenjenih družbenih dejavnosti, zato ste lahko v nekem obdobju razvoja občine Ravne opazovali pretežen poudarek na obnovi športnih objektov, kulturnih objektov in podobnih infrastrukture, manj pa na razvojno naravnanih poslovna cone, ker smo se seveda prilagajali razpisnim sredstvom. In tudi to razmerje, če lahko rečem, med to osnovno komunalno trdno bazo in pa družbenimi dejavnostmi, kot rečeno, se spostavlja znova. Opazno pa je, da pri nas raste socialno področje, ne samo v smislu socialnih transferjev, tudi ljudem z nižjimi dohodki, ampak na splošno ti programi, ki so od medgeneracijskega centra in drugih vsebin, ki seveda pomenijo na nek način neko blaginjo življenja. Povišanje plač, ki ga je sprejela vlada oziroma ki je bilo sprejeto, je sigurno, bi rekel, pomembno vplivalo na pri sestavljanju proračuna, kajti v bistvu plače so se povišale, bi rekel, v celotnem javnem sektorju. In bi rekel, kaj je to predstavljalo za predlagatelja proračuna? Bi rekel, je to bilo zahtevno prilagajati, bi rekel, vse te, bi rekel, nove okoliščine, ki so pomenile, pač plače pomenijo bistveno višje stroške. Ja, občinski proračun ima to značilnost, da se določene plače neposredno, brez možnosti pretirane debate zrcalijo, torej kot višji odhodki. To se je zgodilo sicer že pol leta prej, nekoliko dlje prej, v letu 2018, ko se dvignile plače vsem direktorjem javnih zavodov, je bilo treba avtomatsko seveda takoj prilagoditi proračun, sedaj pa se je to storilo se z javnimi uslužbenci po zavodih. In seveda proračunski uporabniki, kot rečeno, javni vrtec, javna knjižnica, se to, potem javni gasilski zavod, seveda vse v Ravnah imamo vse to organizirano na način javnih zavodov, se je to neposredno zrcalilo v višjih odhodkih proračuna in seveda povprečnina, v kateri se je pisalo, da je višja, posledično je bil naša višja primerna poraba, je bila takoj na nek način potrošena, torej za temi višjimi izdatki za javne uslužbence in temu seveda smo mogli pač, to smo mogli uresničiti. Te in podobne okoliščine, kot se reče povišene plač, pa še kakšne druge neznanke, seveda poleg rekel, na neki točki povzročila, da je potrebno sprejemati rebalans proračuna. Se zdaj, kako predvidevate, bo ta proračun dovolj čvrst ali bo potrebno tudi poseči s kakmo rebalansom? Ja, zdaj kaže, da seveda glede na to, da smo relativno pozno sprejeli proračun v mesecu marcu za letošnje leto, da rebalans ni na vidiku, zagotovo ne do poletja. Potem jeseni bomo videli. Rebalans bi se lahko zgodil kvečemo zaradi vključitve kakšnega projekta, za katerega še nismo vedeli ob sprejemu proračuna, torej da se pojavi kakšen razpis in je potrebno hitro odreagirati. Ampak rebalansov pravzaprav kaj dosti nismo imeli na Ravnah, hkrati pa seveda ni to neka tragedija, rebalansi se pogosto sprejemajo, kajti življenje je nad proračunom, proračun je nek finančni okvir, ki določi pravice uporabe uporabnikom proračuna, torej neposrednim, posrednim. Medtem, ko seveda v življenju se marsikaj dogaja, lahko pride do situacij, ki potrebujejo rebalans, nazadnje je bila to zimska služba, kjer je prišlo pač seveda do taktičnih naravnih pojavov po domače snega, da je bilo potrebno dvigniti zneske, ki niso bili v proračunu, tako da to je možno, vendar zelo malo verjetno v tem trenutku v mesecu aprilu, da bi za letos lahko razmišljali o rebalancu. Ko je vlada sprejemala ali določala višino povprečnine, je bilo kar nekaj ugovorov, tako tudi državni svet, mislim, da je dal veto ravno zaradi tega na predlog rebalansa proračuna. In pa se je zdaj zadeva tule toliko približala, bi rekel, interesom lokalne skupnosti ali je ostalo pri tem, kar je. Ja, se tu je neka taka neljuba situacija, za katero je zdajšnji predsednik vlade, gospod Šarc, ki je svoj bil prej župan, obljubil, da jo bo presekal, kajti ta pogajanja med občinami in pa državo so na nek način nenaravna, kajti zakon natančno določa, katere naloge občine morajo izvršiti, o katerih ni možno debatirati. Vse neodvisne inštitucije izven vlade, ki pa računajo, bi rekel, koliko sredstev občine potrebujejo, primer računsko sodišče, ugotavljajo seveda, da ta znesek ne ustreza našim nalogam. Tako da z vidika občine Ravne lahko rečem, da smo na nek način
z tega vidika osiromašena občina, da pravzaprav nimamo veliko manevrskega prostora v denarju, ki bi lahko odločali. Teh nalog je preprosto na odhodkovni strani preveč, zato tudi sva zadolžujemo proračun, da lahko te naloge izpolnimo in nam zares tisti čisti razvoj, ko nam bi recimo na nek način na kupu ostalo nekaj denarja in bi se lahko zdaj popraskali po glavi in rekli, kaj bomo pa s tem, tega pravzaprav nikoli ni. Vedno režemo, da prijemo potem do te uravnoteženosti, ki se zadnjih par let na ravnah žal zrcali v novih zadolžitvah. Zaenkrat je vse to še vzdržno, vendar pa seveda to ni naravno. Zato je zdajšnji predsednik vlade obljubil, da so to bila letos oziroma lani zadnja pogajanja, da bo skušal sistemsko urediti financiranje občin na način, da se točno ve, kaj je potrebno narediti in koliko je potrebno sredstva zagotoviti in da bi se seveda s to dilemo nekako nehalo. V okviru proračuna ali pa v okviru tega predstavitve proračuna je bilo tudi zaznati, da bo se gradilo stanovanje za mlade. Pa bi seveda ta zadela je hvale vredno in pomeni tudi neki razvojni del bi rekel, lokalne skupnosti. Pa bi ob tem še vprašal, se bi rekel, tudi bi rekel, problematika mladih je sigurno zelo pomembna, ampak rekel, mi se soočamo tudi z problemom staranja, smo vse starejša družba in tudi v lokalni skupnosti je ta problem zaznati. Pa se tudi tukaj predvideva, glede, ker nekajkrat je bilo že govora o izgradnji doma starejših na ravnah, pa bi morda še o tem kaj pojasnil. Ja, zdaj na obeh sebinah se dejansko dela. Če začnem pri domu starejših, tu smo dejansko odvisni od ministrstva za delo, družine in socialne zadeve. Sedaj potekajo za novo ministrico intenzivni sestanki o tem, kako bi pridobili to infrastrukturo za starejše, v smislu tako doma kot drugih oblik varstva starejših, oskrbe, oskrbovana stanovanja in sve tudi oskrbo na domu. V vsebinskem delu najbrž je znano, da naravno poteka ta pilotni projekt v višini 2 milijona evrov te trajnostne oskrbe, ki je prihodnost oskrbe starejših, kajti dejstvo je, da se ugotavlja, da domov, bi rekel, ne bo nikoli dovolj. Naravno, za primer je ljudi nad 65 let starosti, to je pač zaenkrat opredelitev starostnika, 2000, medtem ko 2000 postelj nikoli ne bo in bo treba seveda razviti metode, kako za te ljudi ali pa nad potem v starejših letih poskrbeti doma. Tu poteka, ampak to je občina, bi rekel, relativno odvisna od evropskih sredstev oziroma od ministrskih, ker to je naloga države, to ni naloga lokalne skupnosti, ampak v roko v roki seveda to delamo, v skladu z možnostmi, medtem ko na področju mladih smo se odločili tudi na podlagi seveda loterije oziroma tega davka, ki smo ga prejeli od loto dobitka, davka na igre na srečo, dobitka igre na srečo, da bomo zagnali skupaj stanovanjski sklad Republike Slovenije okoli 1 milijon evrov oziroma pol milijona občina, pol milijona sklad Republike Slovenije, nek stanovanjski ciklus. Dejstvo je, da situacija v smislu gospodarske rasti kaže in pa v smislu tega, da želimo zadržati mlade, da so potrebe po stanovanjih. Žal se tržnih stanovanj na ravnah še ni pretirano dolotil, tudi na tem delamo, razpisali bomo tako imenovano stavbno pravico na par lokacijah, zato smo zdaj v tem mandatu ustanovili posebno komisijo, ki bo pregledala določene situacije, da bi se gradila tržna, torej da bi zasebniki gradili bodi si na svoji, bodi si na občinski zemlji stanovanja, hkrati pa bi mi torej z tem fondom slabega milijona evrov kupovali oziroma gradili, v tem bo še sprejeta odločitev, stanovanja na ravnah, kajti po bloku ob Suhi, ki se je gradil okoli leta 2010 in pa te obnovi tega manjše več stanovanske enote v Dobi vasi, ki se je zgodila lani z 12 stanovanji, nismo videli tega novega ciklusa, vemo pa, da na ravnah se je včasih intenzivno, so se intenzivno gradila stanovanja. Turizem je naslednjo področje, ki bi ga želel izpostaviti. Poznano je, da je turizem najbolj perspektivna in najbolj hitro rastoča gospodarska panoga. Pa se, kaj bi rekel, pa tudi na lokalni skupnosti, na nivoju lokalne skupnosti je bilo kar nekaj govora zdaj o turizmu v zadnjem obdobju. Pa bi lahko tudi na tej temi kaj morda pojasnil. Poznamo mi o teh, bi rekel, neizkoriščenih biserih, ki so v občini pa se kaj na tem področju zdaj predvideva oziroma dogaja?
Ja, zdaj, kar se turizma tiče, je moje prepričanje, da občina predstavlja nek okvir za to gospodarsko dejavnost, da občina se lahko v turizem pleta v smislu nekih prireditev, promocije kraja, urejenosti mesta, turistično-informacijskega centra, ki smo ga lani preselili na bolj atraktivno lokacijo. Tako da v tem smislu nekaj delamo, vlagamo nekaj sredstev seveda v to, da bi bili turistično zanimivi. Medtem ko resnični premiki v turizmu morajo priti strani gospodarske dejavnosti, po mojem mnenju, no, se morajo najti ljudje, ki želijo delati v turizmu, ki želijo živeti v turizma, ustvarjati tako nočitve, kot so tudi ostale storitve, ki spadajo k turizmu. Občina bo vsekakor to suportirala, kot rečeno, za promocijo, tako Raven, kot Koroške, kot Mežiške doline. Tako da na tem področju se nekaj dela in pa tudi na področju infrastrukture. Smo sedaj v mnogih projektih, ki so v sozvočju z turizmom, to je svoja kultura, to je obnova naših, bi rekel, zbirk, ki so za obiskovalce zanimive, tu je Farma Viva, tu je en del, ki ga občina sedaj sama mora pokriti, da lahko potem gospodarski subjekti sedaj privabljajo turiste in delajo to svojo dejavnost. Kot rečeno, tule imamo v občini kar nekaj objektov ali pa vsaj dva tipična, ki sta pa izredno, bi rekel, nekoč že imela velik pomen. To je Rimski vrelec pa Ivrčko, če samo ta dva izpostavim. Pa je zdaj, bi rekel, zozirano to, da poznamo določene inicijative pa pogovore. Je že kaj na vidiku, kakšna rešitev? Ja, zdaj, Rimski vrelec in Ivrčko jezero sta v preteklosti normalno funkcionirala, živela mimo občine, v občini, seveda kot lokalni skupnosti, ampak mimo občine v ožjem smislu. Žal sta oba ugasnila. Občina se je ravne se odločila v obeh primerih proaktivno sodelovati, zato smo seveda tudi šli v nakup Rimskega vrelca, ga neuspešno, oziroma prodali, ampak neuspešno zagnali. Sedaj v letošnjem letu lahko rečem, da v tem trenutku obstajajo vse tri skupine ljudi, ki jih oskrbujemo z informacijami o Rimskem vrelcu. Te tri skupine prihajajo, dve prihajata tudi iz tujine. Za primer, prejšnji petek je investitor iz Kuvajta ogledoval Rimski vrelec in tem tednu zaprosil za dodatne informacije. Tako da tu nekaj se dogaja, kajti turizem, kot rečeno, je hitro rastoča gospodarska panoga in seveda z izvirom mineralne zdravilne vode je tu še posebej zanimiv za investicije. Občina tu še intenzivno išče torej investitorja. S katalogi bomo zaenkrat nehali, kajti ta katalog je še v letu 2018 očitno ni bil ta pravi motiv za pristop. Medtem ko Ivrčko jezero je v tem trenutku še v privatni, zasebni lasti, tu težje napovedujemo premike, ampak vendarle tudi slišimo, da lastnik razmišlja o prodaji. Ta kompleks je bil dve leti nazaj še v obratovanju, sedaj dve leti že miruje. Trudimo se za nek izgled, da Ivrčko jezero ni, da je sicer zaprto, vendar ni zapuščeno, da je oziroma zgleda čim manj zapuščeno, čim manj sramota kraju. Tako da tu se zopet zanima, kot rečeno, ena skupina ljudi. Hkrati pa so ljudje začeli to povezovati v svojem razmisleku, da za nek preboj v turizmu je potrebno razmišljati o celoti, torej in v Ivrčkem in v Rimskem vrelcu in oboje hkrati obuditi. Ampak tu, kot rečeno, bo zopet občina, da naloga občine, da privabi investitorja, potem pa se mi umikamo svoje na področje promocije in pa svoje infrastrukture, kajti svoja tudi infrastruktura, kot je pešpot, na nek način pešpot Ivrčko-Rimski in pa druge poti kolesarske in to bodo ostale naloge občine. Občina je ustanovitelj Zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti. Pa koliko se to ta zadeva pripleta? Zdaj, rekel, enkrat, mislim, ker jasno, rekel, tu gre v vsakem primeru za inštitucijo Zavod. Vemo, da je sam po sebi odvisen, bi rekel, se napaja preko občinskega proračuna, nekaj ima pa tudi verjetno tistih lastnih virov. Ampak v bistvu, koliko je ta, bi rekel, inicijativa prisotna ravno na tem turističnem področju, oziroma na to, da imamo izredno, bi rekel, dobro razvito to infrastrukturo na področju športa. Kultura je, bi rekel, Koroška osrednja knjižnica, je tudi v soseščini. Skratka, nek kompleks z parkom, pa je to dovolj nekega odziva, se tu privabi tudi k kakšnih zunanih, če bi tako rekel, gostov, ne samo domačo občinstvo ali občani, pa ki smo seveda zadovoljni vse, kar koli se dogaja. Ja, na tem se dela, kot ste rekli, naš ZKŠTM ima tudi črko T, ki pomeni turizem.
kar pomeni, da ima tako TIC in pa so tudi del turistične infrastrukture, predvsem gre tu za namestitvene kapacitete v mladinskem hotelu Punkl in pa sva ostalo ponudbo, ki jo skuša tržiti. Do tega, da smo mi izgradili Punkl, je bilo skozi tarnanje v tem, da bi že šlo, če bi imeli nočitvene kapacitete, da bi lahko stržili to infrastrukturo od poseke, bazenov, vse, kar imamo. Če bi lahko hkrati ponudili nočitve, to se je sva zgradnje hostela zgodilo, sicer za določen segment ljudi. Tako da na tem področju obisk raste. Punkl ima v tem trenutku v lanskem letu 7000 nočitev iz nekdanjih 1500, kjer smo začeli. Začeli smo svoje z ničle. To lahko rečemo, da raste, da se privabila določena tržna niša, ki omogoča na nek način neko obliko turizma na ravnah. Vendar pa seveda ne moremo pretiravati, turizem je gospodarska dejavnost in glede na to, da je ZKŠTM porabnik, bi rekel, proračunskih sredstev, bližno polovico sredstev njihovih, bi rekel, prihodkov predstavlja občinski proračun, polovico pa ustvarijo mimo proračuna, da bi seveda zdaj bil prevelik igralec na trgu turizma. Obstoječe kapacitete, po mojem mnenju, z vidika javnega sektorja so zadostne in jih je treba še bolje stržiti. Govorim se o športnih objektih, o sodelovanju z drugimi še s kulturnimi objekti in pa z obstoječim mladinskim hotelom. In pa sedaj se privabiti mogoče nove igralce, poleg obstoječih, da na področju turizma naredimo nadaljne korake. Mesec april je v celoti prazničen. Poleg teh tradicionalnih velikonočnih praznikov, ki se opadajo letos, tudi seveda občina praznuje praznik, svoj praznik in pa bi vas poprašal, kaj ste tokrat pripravili za to praznično obdobje, za praznovanje? Bo kaj posebnega, bo kaj se predvidevano? Ja, tokrat lahko rečem, da po nekaj letih nekaj posebnega. Ta petek pravzaprav že praznujemo občinski praznik. Občinski svet je že sprejel sklep o občinskih nagradah in priznanjih in dobimo tudi ta petek novega častnega občana. Občina Ravne ima pač neko pravilo, da v enem trenutku lahko imamo 3 častne občane občine Ravne. Z veseljem seveda bomo tretjega, bi rekel, dobili ta petek. Tokrat lahko, ne bi še mogoče v imenu, ampak tokrat prihaja prvič v vsej sodobni zgodovini Ravn iz vrst športnikov. To je zanimivo ob tem prazniku. Drugo pa, da bo praznik, praznovanje oziroma obeležitev praznika potekala v Kotljah, kajti v uradni namen bomo predali več namensko dvorano Kotlje, ki ne bo namenjena samo Kotljem, ampak je pravzaprav to pridobitev za občino in torej ta dva dogodka bo ta nekako obeležila ta petek, ko praznujemo torej občinski praznik. V preteklosti je bila praksa, da določene pridobitve otvarjamo na občinski praznik, sedaj pa žal nekaj let je bilo suše na tem področju, sedaj pa seveda največja investicija prejšnjega mandata, torej kotuljska krasotica, kot rečem, večnamenska dvorana Kotlje, na katero vabim tudi vse obiskovalce, če bo imeli čas, da pridejo in da skupaj se poveselimo torej novega častnega občana in pa so tudi nove dvorane. Skratka, kar velika zadeva otvoritev nove dvorane, pa lahko morda, vsaj bi rekel, otvoritev sama po sebi bo javna predstavitev, ampak vsaj v nekih kratkem stavku predstavite, kaj bo ponudila se ta nova dvorana? Ja, ta dvorana ponuja pravzaprav več, ko smo si na nek način načrtovalci zamislili. Osnovna športna dvorana je v približni velikosti dvorane osnovne šole Javornik. Torej, to je dvorana ne tako majhna, z namestitvijo še ene zavese, bo ta pravzaprav to 2 športni enoti. Poleg tega je tu druga športna dvorana, najlažje si jo predstavljate kot balkon na DTK-ju, ki ga Nevešrončani dobro poznamo, kot druga športna večnamenska dvorana. Potem je v tej zgradbi še v tem aneksu k športni dvorani prostor za medgeneracijsko druženje, spostavil se bo medgeneracijski center, ki pa bo večnamenski, tam bo možno tudi opravljati občne zbore oziroma kaj drugega vseh društev. Potem so pridobijo prostore tu krajevna skupnost Kotlje, prostore pridobi kulturno društvo Kotlje, ustanovilo se je tudi športno društvo Kotlje, potem so seveda tudi čebelari, ki se želijo tu pa tam sestati, lovci verjamem, da sicer ne bodo potrebovali prostora, ker imajo svoje prostore, potem so tudi veterani, oni imajo sicer tudi svoje prostore, potem so tu razno razna društva, ki bodo lahko tu zaživela.
bolje, kot se delovala do zdaj. Krati pa bo sova tudi to, ta dvorana v tem prvem delu športne dvorane namenjena vsem športnim društvom občine, torej letni program športa se bo ne izvajal samo na Ravnah, ampak bo lahko in tudi prošnje že dežujejo, izvajali so tudi v Kotljah, tako da bomo razbremenili tudi obstoječo infrastrukturo v Ravnah. Hkrati pa je to tudi kulturni oder v tej dvorani, poleg športne je kar ob strani, torej oder, primerljiv z kulturnim odrom, v, recimo, da je med kulturnim centrom Ravne, bivšim Titovim domom in pa med kulturnim centrom Strojanska reka, srednje velik oder z vso infrastrukturo in bo omogočil svoje tudi kulturne dejavnosti, kar je še posebej zanimivo in zaželjeno v Prežihovih Kotlah. Želite ob koncu še kaj posebej povabiti ali zaželeti ob občinskem prazniku svojim občanom? Jaz bi seveda ob tem prazniku čestital vsem občanom in občankam ob našem skupnem prazniku. Skupaj se ga poveselimo na različne načine. Vabljeni, če zmorete, torej ta petek 12. aprila ob 5. uri, da vidite, kaj smo pridobili, kaj je novega na Ravnah. Hkrati bo poskrbljeno seveda tudi za jedačo in pijačo, kot se reče. Drugače pa seveda vse najboljše ob našem skupnem prazniku. Bodimo ponosni na naše Ravne, na našo občino. Nimamo vsega, kar bi si v občini želeli, imamo pa veliko in želim, da bi ob tem prazniku bili ponosni na to in da bi še naprej lahko živeli na Ravnah srečno in zadovoljno življenje, lahko tukaj uresničevali svoj človeški in drugi potencial ter skupaj, kot rečeno, praznovali naš skupni občinski praznik. In na konec, spoštovani dr. Tomaž Rožen, župan občine Ravne na Koroškem, hvala za pogovor. Hvala vam za povabilo. Spoštovane gledalke in gledalci, vam pa hvala za pozornost in srečno.